Zdravo, danes bomo delali čudovito sladičko, ki zelo spada v tale letni čas, kajti pust se bliža, tako da lahko že pred pustom malo potrenirate. Delali bomo portugalske krofke. Jaz sem nekaj časa živela na portugalskem in ti krofki so mi bili nekaj tako čudovitega, da sem se jih potem naučila še sama doma delati. V bistvu je testo dosti klasično, podobno takemu, ki ga poznamo za naše slovenske tradicionalne krofe. Edino, krofki so manjši, potem noter so nadevani z vaniljevo kremo, ne z marmelado. In to ne čez luknico, ampak v bistvu krofek zarežemo in ga potem nafilamo, tako da so res izdatno polnjeni, kar je meni zelo všeč. In pa še povaljani so v mešanci sladkorja in cimeta, torej niso sem malo ne, z mletnim sladkorjem po... Sem danes jutro začela v Izi, šla sem babici na eno kavo, šla sem do brata na njegov vrt. In bom začela te krofe, koliko je zdaj ura, malo pred deseto, jih bom začela že kar zdaj delati, zaradi tega, ker se veste, krofi vedno rabijo nekaj časa, da hajajo, tako da. Dajmo začeti kar z pripravo testa in da vam pokažem, kako se naredi te krofke. Najprej želimo, da se naš kvas aktivira, tako da v mlačno vodo nadrobimo kvas, dodamo eno žlico sladkorja in dve žlici moke, premešamo in odstavimo na stran, tako da se kvas aktivira. Na to v večjo skledo za gnetenje dodamo ostro in navadno belo moko, sladkor, prav tako maslo, fajn je, če je na sobni temperaturi, sol, vaniljev sladkor, rumenjake in jajci. Nato dodamo še aktiviran kvas in premešamo s kuhalnico. Nato pa pregnetemo, to lahko počnemo na roke, kot sem jaz. Trajalo bo od 8 do 10 minut, prosim, ustrajajte. Seveda pa, če imate dovolj močan kuhinjski robot, uporabite le tega. Pregneteno testo naolimo z eno žlico olja. Nato pa pokrijemo s krpo in odstavimo na stran, da vzhaja. Upam, da vas ne bolijo preveč roke od gnetenja. Medtem, ko naše testo haja, lahko izkoristimo ta čas, da pripravimo tudi vaniljevo kremo za nadev. Namreč krema se bo itak brizgala hladna, tako da jo v bistvu še boljše, da jo prej naredimo, jo ohladimo in je potem ready. Za vaniljevo kremo bomo v kozico dodali mleko in vaniljev sladkor, dva paketka. Nato bomo mešanico zavreli in odstavili na stran za okoli 8 minut, toliko, da se malo ohladi. V posodici bomo rumenjake za kremo zmešali skupaj s sladkorjem, nato pa primešali še škrob. V segreto mleko dodamo maslo, nato pa vse skupaj počasi vlijemo v tole mešanico jajc, sladkorja in škroba. Na koncu pa vse skupaj še pokuhamo v kozici, pa ne pozabiti neprestano mešati, da se vam ne zapali. Tako, in krema je nared in jo damo lahko kar hladiti. Da bomo imeli vse pripravljeno, pa zmešajmo še sladkor in cimet. V to mešanico bomo na koncu povaljali naše krofke. Evo, pripravili smo kremico, ki se hladi, testo za krofe, ki haja, jaz ravno še kakšno uro, da mi vzhaja, ter sladkor smo zmešali s cimetom in smo že skoraj ready, tako da še malo počakamo in potem vam pokažem, kako se oblikuje krofke. Moje testo je lepo vzhajalo, tako da odmerjam tukaj le po 30 gramov testa in ga potem oblikujem v gladke kroglice. Lahko vidite na posnetku, kako to počnem. Vse skupaj sem odlagala na peki papir. Na to olje segrejemo na primerno temperaturo in z zgornjo stranjo notri dajemo bunkice, pokrijemo in jih na to takole obrnemo, ko so zlato zapečene iz ene strani. In odkrito pečemo še z druge, povarjamo v sladkorju, nadevamo. Evo, in so nared. Krofki so pripravljeni, tako da če želite leto za pusto pripraviti nekaj drugače, vam res priporočam, sploh za tiste gospodinje, ki tole gledate, ki ste itak navajne navadne krofe delati, bo tole easy peasy, mala malca. Uživajte, presenetite koga s temi le krofki, ki ga imate radi. Jaz vam zdaj lepo jest kosilo, vam bom pokazala, kaj imamo za kosilo danes in ti krofki bodo pa sladička. Lepo se imejte, čau! Še kakšno dobro malo to sem naredila, če tega Mateža ne boš jela, žal ti bo. Ne vem, kaj bi to bilo. Ja, kaj misliš? Ugibaj. Če? Daj še eno žlico. Ja. Hvala, ja. In dobro, živo. Dobro, ne?